Pozdravljeni. Javljamo se vam iz vrtnega centra Kalija. Za vas smo danes pripravili izdelavo adventnih venčkov. Izbrali smo samo eno izmed številnih tehnik in sicer bomo danes delali z mahom. Se pravi, rabimo obroč, nekako namočen, lepo v vodo, to smo naredili že predhodno. Uporabili bomo potem tele okraske, ki smo si jih tudi zraven pripravili, svečke in seveda mah. Mah je seveda v večjih oblikah, lahko ga imate takole v kepicah. Seveda za osnovo pa bomo dali mah v plahtah. Vzamemo takšno lepo plahtico mahu in si ga kar lepo pritisnemo na naš obroč. In tako razporedimo kar po celi osnovi tale naš mah. Nam tudi zadrži vlago, tako da ni nobenega problema s kakšnim odpadanjem iglic po mizi. Lahko pa ga uporabimo na več različnih načinov, vam bomo kasneje pokazali še kakšno drugo možnost. Ko smo mah takole lepo pritrdili, vzamemo kakšen kolut žičke, lahko je tanjša, debelejša, v bistvu ni tako pomembno, in ovijemo mah lepo po celi površini. Prostora. Še mečken dodali, še zadnje strani. Lahko se nam zgodi, da se žička kdaj vmes pretrga. Te so take zelo tanke žičke, včasih malo ponagajajo, bomo vzeli drugo. Pa v bistvu začnemo še enkrat s povijanjem. Vendar se nam v tem primeru žica potem niti ne pozna gor na tem mahu, zato je v bistvu tako lušno v bistvu s tem delati. Ne? Vlago bo od znotraj zadržal krog, naša osnova, ki smo jo uporabili. Lahko pa kasneje v bistvu uporabimo takšen pršilec, če se na pes suši in lepo po mahu pošpricamo in bo tako tudi mah dobil spet novo vlago. Žičko lepo zavijemo, odrežemo in potegnemo. Bomo dali gor še svečke. Bomo za svečke lahko daste na takšna posebna držala. Za svečke, ki jih tudi lahko kupite v vseh naših centrih, pravzaprav vse materijale, ki jih danes uporabljamo, lahko kupite povsod v naših Kalija centrih. Lahko pa kar uporabimo navadno žico. Vedno uporabite prave klešče za žico. Stisnemo. In imamo prižgano svečko ter zmehčamo žičko, da bo šlo leži v vosek. Nekako za stabilnost je bolj fino, če naredimo na dveh koncih žičko v svečko. In namestimo svečka. Lahko štiri takole v krogu, lahko štiri na enem kupčku, v bistvu vse eno. Lahko pa v bistvu čisto enostavno takole vzamemo držek, ga tudi podržimo nad ognjem. Odstranimo vedno te čepki, so zavarovalo, ne, če delajo s tem otroci. Špice so ostre, da se v bistvu ne zbodejo. Naslednjo svečko. Še eno. No, naslednji mah, ki ga bomo uporabljali, pa takšen lep mah v kupčkih. In bomo te kupčke polagali na to osnovo, ki smo naredili. Predhodno smo si žice, debelejše žice, pripravili takšne lepe hakeljčke, takšne zavite, gledajte na U. No, zdaj nam bojo prav prišli in potem to samo lepo enostavno zabodemo v mah, da se pritrdi. Zdaj na strani rabimo malo daljše, zavijemo samo enostavno malo debelejšo žico. Glih jaz oko dala, pa bomo takole naredili, da se bolje že videlo. Evo, vzamemo žičko in pritrdimo. In potem dobimo lahko lepo takšen lep kupček in venček naprej okrasimo z dodatki.
ali še kakšno drugo tehniko. Pri tej tehniki pa smo uporabili lesen, takšen obroč od spodaj, slamnat obroč, da je čist naravn. Povili smo ga ravno tako z mahom in z nitko, kot smo predhodno pokazali. Potem pa smo uporabili posebno lepilo v spreju. Iglice lahko takole bora, svilenega bora, takole potrgamo. Jih razporedimo na podlago. Enostavno. In s takšnim sprejem špricamo. In lepo enostavno pritrdimo na obroček. Fino je, da potem malo počakamo, zato da se tole lepo na osnovo prime, naj bo mah suh, potem se lepilo leže, oprime osnove. Ravno tako uporabimo svečke, držke, stojala, razne dodatke, zraven cime, palčke, tole smo že v bistvu nekaj okrasili. In dokončamo seveda naš izdelek. Seveda pa lahko mah uporabimo tudi v venčke, ki jih damo naknadno na vrata. Ravno tako lahko povijemo venček in pri tem uporabimo trakce. Ali pa še bolj domiselno krstri. Krogce. Krog vedno simbolizira dobrodošlico v dom, zaključeno celoto, ki nas vabi v svoj dom. Takšnega smo vam pripravili, lahko pa v bistvu uporabite malo v lončnicah, lonce, ki nam niso tako dekorativni, enostavno povijamo krasni lonček z dekorativnimi materijali, postavimo noter svetočo lončnico in okrasimo, še dodatno dekoriramo. Tukaj smo uporabili obročke, ki smo jih predhodno nalepili z borovimi iglicami in okrasili v krasnem lepem lončku. Tako, nekaj malega izdelkov, pa še prihaja seveda Božič, čas, ko odpremo svoja srca. Zato smo vam pripravili še en poseben izdelek v obliki lepega srca. Na korenini, ravno tako povito z mahom, odprite svoja srca. Bodite radostni v tem veselem decembru. Obiščite nas seveda v Kalia centrih, posod po Sloveniji. Naši prodajalci vam bojo z veseljem svetovali in za vas naredili kakšne lepe izdelke. Obiščite našo Facebook stran, kjer vidite razne dogodke, kaj kje se dogaja, ali na naši spletni strani www.kalia.si ali pa si pogledajte kakšen kratek prispevek na YouTube kanalu. Z vami sem bila Ksenija Filipčič, se vidimo!